pravzaprav odnos politike do tega vprašanja in predvsem ovire pri uveljavljanju zdravorazumskih idej in odnosu med parlamentom, vlado in drugimi vejami oblasti, pa naša draga poslanka Violeta Tomić. Ja, hvala Igor za besedo. Pozdravljam tudi vse vas, ki imate radi to rastlino, tako kot jaz, ki jo globoko spoštujem. Ko sem prišel v državni zbor, sem naivno mislila, da bo stvar enostavnejša, da je to za vse dobro in da enostavno ne more biti drugače, kot da se to z velikimi koraki regulira, legalizira in da bomo vsi živeli srečno. Bila sem naivna zelo, kajti takrat sem šele videla, kako so te stvari zakomplicirane in kako smo mi nekako sužnji na svoji zemlji in kako smo navajeni sklanjati glavo in biti ves čas ponižni, prestrašeni in tako. No, minister Židan, ki je predsednik socialnih demokratov, pa to ni političen govor, prostite mi, sem moram se enih stvari dotakniti, to ministrstvo kot sekretar ali minister obvladuje že par mandatov, vendar se nikoli niso spomnili, da kmet lahko seje konopljo, lahko moko naredi, ne sme pa recimo peč kruha. To ni bilo dovoljeno. Zaprli so pivovarno v Semiču in hudo kazen naložili človeku, ki je šel potem v Avstrijo, zato ker je delal pivo. In Žito je hotelo pekovske izdelke delati iz konopljene moke? Ne. Skratka, takrat sem jaz v zakonodajni postopek na odboru za kmetijstvo, a se to tako naprej porine, jaz to ne znam uporabljati. No, skratka, prva ta slikca kaže, zakaj vse ta konoplja je in mislim, da vam posebej tega ni treba razlagati, ker veste ravno tako dobro kot jaz. Skratka, nesluten način uporabe, nešteti, skratka, delovna mesta v celi Sloveniji bi bila zagotovljena od kmeta, tjado, farmacevta, zdravnika, tržnikov, vse, kozmetike, skratka, konoplja je univerzalna rastlina, je nekaj, kar nam je podarjeno in kar smo vedno uporabljali, saj do 60-ih let je bila Jugoslavija ena prvih, kot je že Igor rekel, prideloval, potem pa so jo začeli stigmatizirati zaradi petrokemijskih izdelkov, kajti vemo, plastika se mora prodajati, vojne morajo biti zaradi nafte, skratka, celo kolesje se vrti in če bi mi prevzeli svobodo v svoje roke, bi svet kar najkrat postal en miren kraj, kjer se ne bi bilo treba pobijati, kjer ne bi bilo treba ljudi svojih domov gnati zaradi neke nafte. Skratka, tukaj sem kot na prvi seji aprila 2015 predlagala, da naj bi pripravili spremembe pravilnika, ki bodo omogočile gojenje industrijske konoplje tudi v prehrambne namene, za kuhanje, pekovske, slaščičarske namene, za proizvodnjo pijač in druge. In drugi sklep je bil, da predlagamo vladi, da uredbi o razvrstitvi prepovedanih drog v prvi skupini pod zaporedno številko 5 jasno določi, da gre za konopljo z vsebnostjo THC-ja više od 0,2. Skratka, in da naj na ravni Evropske unije skladu s svojimi pristojnosti sproži postopke za spremembo zakonodaje, ki bi omogočila pridobivanje subvencij tudi za gojenje konoplje z vsebnostjo do 0,9. Zakaj? Naša avtohtona semena se trenutno nahajajo v semenskih bankah na Nizozemskem in v Bruslju. To so čudovita semena, prilagojena našemu okolju. Rudnik 1, Rudnik 2, Planika in tako naprej. Vojvodinsko seme se je toliko časa razvijalo. Ne, mi moramo kupovati francosko seme z 0,2% in moram reči, ko smo v Beli krajini naredili LANKO, Društvo za industrijske rastline, LANKO Noplio, smo najprej prvi pridelek vsi zakopali nazaj, ker nismo imeli strojev, splesnilo nam je, ptiči so vse pojedli, potem pa smo se povezali. Konoplja, connecting people. Enostavno videli smo, da moramo skupaj sejati. Hvala. Skratka, konoplja povezuje in osvobaja, zato je za nekatere tako nevarna. Dojeli smo, da moramo skupaj sejati in potem hkrati tudi žeti. Naša semena žal
niso izglasovali tega sklepa in sprejeli smo samo tega, da se lahko seje tudi v prehrambne namene, skratka, končno se je sprostilo, da so lahko ljudje prodajali tudi prehranske izdelke in seveda, da zagotovi strokovne podlage za zaščito genskega materiala od avtohtonih sort rastlinske konoplje. Ta drugi sklep je predlagala koalicija. SMC reče, vaši predlogi so slabi, mi bomo predlagali sistemskega, potem pa vidite takšen benigen sklep, ki ga potem oni potrdijo, manjšinsko nas preglasujejo in tako gre karavana dalje. Skratka, zdaj, žal, potem smo pa dobili NIJZ mnenje, ne, ki, kot vidite, zdaj hoče vzeti celo CBD. In po njihovih kriterijih hočejo, da se trenutno dnevna doza omeji na 2 mg CBD-ja, kar pomeni, ko z kruha poješ, pa si že fertik. Tukaj je kar nekaj štantov pridelovalcev konoplje in so mi povedali, imeli so že inšpekcijo, tukaj je Dejan omenjal in že so jim krkali na vest in verjetno tudi na denarnice, kajti kako lahko prodajajo CBD. Konoplja, cela rastlina je stigmatizirana seveda zaradi THC-ja, ampak glej ga zlomka, THC je pa dovoljen. Ne, seveda v obliki farmacevski, ki je izoliran THC, kar pa, če bi citirala Tanjo Bagar, ki jo jaz globoko spoštujem, je to kot vožnja dol po hribu, brez zavor. Konoplja lahko deluje dobro samo v sinergiji vseh kanabinoidov. Potem so tudi v farmacevtskem vestniku objavili cel kup člankov, kako je konoplja koristna za zdravje in končno smo dobili tudi pobudo strani zdravniške zbornice, da želijo zdravila iz konoplje, da je cel kup bovnikov, ki trkajo na njihova vrata, ki jih prosijo. In seveda v Združeni levici smo že na začetku obljubili, da bomo to uredili v treh korakih. Prvi korak industrijska raba, drugi korak medicinska in tretja tako imenovana rekreativna. Zakaj? Seveda bi bilo bolje kar naenkrat reči, da jemo vse skupaj sprostiti in legalizirati, vendar toliko stigme, kot je na rastlini, če bi to hoteli, potem danes verjetno ne bi imeli niti prehranskih artiklov tukaj okrog. Kajti ne morete verjeti, v kaj vse smo trčili, ko smo začeli s to zakonodajo. Ljudje nas zmerjajo, da se zauzemamo samo za drogeraše, za begunce in cigane. Tako da dolga je pot do osveščanja ljudi in dokler se ne bodo tudi naši uradniki zavedali, da je to niša za rešitev gospodarske krize, do takrat bo seveda zelo težko. Sklicali smo septembra 2016 sejo za legalizacijo uporabe in predelave konoplje medicinske namene in predlagani sklepi, moram reči, so bili usklajeni z delovno skupino, ki smo imeli eno leto v parlamentu, prav vse poslanske skupine, ne vse, pustimo, bil je SMC, SD je soliral, bili so nepovezani, Desus in Združena levica. Uskladili smo predlog, da se odbor seznani s problematiko in potrebnimi spremembami, potem, da nalagamo ministrstvo za zdravje, da v 60 dneh konopljo premesti iz prve skupine prepovedanih drog, ter da pripravi ustrezne pravne podlage, ki bodo omogočili zdravljenje z medicinsko konopljo kot zdravilom in nalagamo ministrstvo za zdravje, da pripravi ustrezne pravne podlage, ki bodo v Sloveniji omogočale pridelavo in predelavo konoplje v medicinske namene. Nujno hočemo imeti samo skrbnost na tem področju. In potem se zgodi, da na posvetu, na zdravniški zbornici, sekretarka na ministrstvu se jezi, zakaj priča, mi to propagiramo in se v glavnem pogovarja s predstavniki izraelskega podjetja. Rezultat tega je objava v časopisu, da Great Medical Cannabis, ne, Pharmaceuticals, bodo v Sloveniji letno pridelali 3 tone konopljine smole. Kupujejo zemljo v Krškem polju in imajo že registrirano svojo firmo in bojim se, da bomo spet kupovali od tujcev izdelke, ki bi jih lahko pridelovali sami. Tako da žal,
Tale sklep, vsi trije so bili izglasovani z 11 glasovi za in z nobenim proti. Seja je bila zgodovinsko usklajena, tukaj moram pohvaliti tudi kolege iz civilne družbe, s katerimi smo že tako rekoč 3 leta skupaj, vsi se poznamo, že sprejemamo pobude, delamo z njimi, dobivamo informacije. Civilna družba je močno presegla stroko, ki se dela, da ne ve, zakaj gre pravzaprav. Gostujejo mednarodni strokovnjaki, nikoli ni nikoga, ki odloča. Imeli smo posvetovanje v državnem svetu, na gospodarskem razstavišču je bilo, je bil posvet, prišli so iz Izraela, Amerike, so prišli zdravniki, farmacevti, ni bilo ljudi iz parlamenta tam, ampak odločajo pa, odločajo o naših življenjih in o naši prihodnosti. Skratka, cel kup študij obstaja in vsak, ki se želi količkaj poučiti, predvsem če odloča o tem, bi lahko preštudiral, kako konoplja v resnici je popolnoma varna rastlina. Seveda, tako kot alkohol, je treba pač otrokom pač povedati, kdaj in kako naj se stvari uporabljajo. Kajti nihče ni umrl od konoplje, razen seveda v Sloveniji so našli 2 primera. In ta 2 primera so si izmislili in vsa mednarodna strokovna javnost se nam znova smeje. Znova je treba stigmatizirati rastlino. Skratka, in potem se nam zgodi, da sekretarka na Ministrstvu za zdravje da velike intervjuje v ženskih časopisih z naslovi Skrbi nas za otroke. A bešteno, za otroke gre. Tukaj so študije, ki jih naša stroka nikoli ne bo brala in tudi ne bo upoštevala. Potem sem vprašala ministra za pravosodje, koliko hudirja denarja smo porabili za preganjanje ljudi, ki si v stiski gojijo to rastlino, zato, da bi lahko prišli seveda na črnem trgu ali samo skrbno do zdravil, ker jim država ne zagotovi tistega, kar je najbolje za njihovo zdravje. Minister Klemenčič mi je odgovoril, da izjemno veliko in od takrat dalje seveda je eden od tistih redkih ljudi na vladi, ki se zaveda, da je treba to stvar urediti in nas podpira. Potem smo spraševali, zakaj je primerna ureditev, na podlagi katere za enako količino konoplje je različno kaznovanje. V Ljubljani boste dobili manjšo kazen kot recimo v Prekmurju. Pa je žal rekel, da je to normalna praksa. Tudi toliko o enakosti pred zakonom. Skratka, spraševala sem ministrico za zdravje, zakaj ne upošteva naših sklepov in je rečeno, da seveda oni vse to upoštevajo in gladko nas ignorirajo. Malo mi, mislim, časa zmanjkuje, Igor, ne, koliko ima minut že. Hitim, dobro je. Skratka, tu so vprašanja, tako da vidite, da se konstantno dela, vendar je državni aparat odločno proti, da nam te svobode seveda ne dodeli oziroma, da si jo bomo morali izboriti, kaj ti dali, nam je ne bodo. Tole je zadnji vladni predlog uredbe, da se v drugo skupino vrsti konoplja, njeni ekstrakti, smola, skratka in cela rastlina. Skratka, z majhnimi koraki se pomikamo naprej. Jaz obljubljam, da bom še naprej ustrajala v tej borbi, se pravi, da se bo kompletna rastlina, ne glede na njeno uporabnost, lahko pridelovala, predelovala doma. In ni res, da nimamo strokovnjakov. Imamo ljudi, ki vedo, ki so polni znanja, imamo tudi ljudi, ki bi investirali v njeno pridelavo. In ni res, da samo mednarodna korporacija lahko pri nas prideluje. Tudi sami smo lahko pokončni in sami smo lahko samoskrbni. Hvala. Hvala za povedanost. Jaz seveda se odpira ogromno vprašanje in seveda tudi izkorišč za diskusijo. Seveda, tako kot velja v Evropi, to, kar je predstavil Juncker v svojih iniciativah za prihodnost Evrope, Evropa več hitrosti, ne, velja očitno v Sloveniji, Slovenija držela več pravic, ne, za katere velja, za druge ne velja, nekateri je rabil mehne korake, drugi pa zeli korake, lahko posejejo cele
hektare, ampak očitno imamo tukaj v Sloveniji nek poseben način obravnave, kot je Violeta rekla, če edino v Sloveniji ne, imamo žrtve te konoplje, je približno tako kot z vetrnicami. Ne. Edino v Sloveniji imamo tako posebne ptice, za razliko, ki se zaletavajo. Ne, verjetno so težave z radarjem, ampak niso bili verjetno pojavni naročili, kupljeni.